Pazite na svet. A veste znotraj katerega avtomobila je največja tišina? Jasno, znotraj tega novega Fantoma. Continental je zanj razvil posebne gume s peno, ker očitno še zrak preveč domi. Ampak ni treba kupiti ravno avtomobila za 600 tisoč evrov, če želite uporabljati takšno tehnologijo. Continental jo ponuja tudi za druge avtomobile, imenuje pa se Conti Silent. Conti Silent je posebna pnevmatika, ki ima pod notranje plasti nameščeno posebno peno, ki absorbira hrup v pnevmatiki in s tem posledično zmanjša tudi hrup v vozilu. Se pravi, ta pena ne vpliva na vozne lastnosti in dejansko samo izboljša udobje, zaradi tega, ker zmanjša hrup v vozilu. V bližnji prihodnosti je planirana proizvodnja pneumatike Conti Seal Silent, ki bo dejansko združevala Conti Silent pneumatiko in pa Conti Seal pneumatiko. In bo uporabniku ponujala, se pravi, manjši hrup v vozilu in obenem zaščito pred preboji z ostrimi predmeti. Vozila postajajo vse tišja, predvsem hibridna in električna, in tam se v bistvu pri sami vožnji sliši le hrup pneumatike. Posledično je bistveno, da znižamo čim bolj hrup pneumatike in proizvajalci pneumatik so to uredili z to peno. In ta pena zniža hrup v sami kabini tudi do 9 decibelov. Smo že imeli uporabnika, ki se je odločil za navadne pneumatike pri sami menjavi in smo kasneje ugotovili, da je bil nivo hrupa v kabini previsok, zato smo bili primorani zamenjati pneumatiko z silent pneumatiko in uporabnik je bil zadovoljen z samim udobjem vožnje. No, še jaz imam za vas en nasvet. Če že uporabljate takšne gume, potem kupite vedno vse štiri. Če boste samo dve, niste dejansko nič naredili.